Kaj se zgodi, če hoče kdo znanje in znanost uporabiti s ciljem, da ostane dominantna ekonomija? Znanost je draga. In današnja svetovna znanost bazira, se dogaja predvsem na velikih trgih. To pomeni v velikih ekonomijah, kar z drugimi besedami pomeni v velikih državah. In znanost žal je pričela slediti trgu. 95% raziskav in razvoja se zgodi v bogatih državah. 95% se zgodi v bogatih državah. In od tega 2/3 financirajo privatne družbe. Ali je dovolj podatkov, da postanemo pozorni? Kakšne so bistvene posledice? Privatne družbe, ki financirajo večino raziskav in razvoja, niso zainteresirane za globalna vprašanja. Globalna vprašanja razvoja sveta, globalna vprašanja razvoja družbe in ponujajo rezervna vprašanja. Tudi klimatske spremembe so lahko rezervna vprašanja. Če razumete, kaj hočem s to provokacijo povedati. Ampak hujše je od tega je, da prihaja do neenakomernega financiranja po vedah oziroma po področjih. Pomembne panoge so podinvestirane. Žal so te pomembne panoge humanizem in družboslovje. Trenutno se večina denarja vlaga v naravoslovje in v tehniko. Posod po svetu. In če je podinvestirano družboslovje in humanistika, ne znamo več globalno odgovoriti na pereča vprašanja razvoja družbe. Ne znamo več globalno odgovoriti na to, kako pomemben je človek kot posameznik. Celovitega razvoja družbe, tako imenovanega holističnega razvoja družbe, ni brez enakomernega razvoja vseh znanstvenih disciplin. V starih časih so Grki imeli to srečo, da so lahko to združili v eno osebo. Zadnja taka velika oseba, kjer je bilo to mogoče, bil Leonardo. Danes jaz ne razumem dobro niti to, kaj dela sosed v sosednji sobi. In ker moram počasi končati, bom to naredil s dvema preprostima diapozitivama. Če je trg glavno gibalo raziskovanja, potem je glavni cilj, ki ga hočemo doseči, dobiček. Če je temu tako, potem je seveda dejstvo, da takoj pride do konkurenčnosti. Leti ne more sodelovati skrb v teh naših majhnih slovenskih razmerah. Velika multinacionalka ena ne more sodelovati z drugim. Še huje od tega. Znanje ne patentirajo več, ampak ga zaprejo v svoje predale. Znanje izgubi veljavo javne dobrine. Postane privatna last družbe, zaprta v trezorih te družbe. Tega do sedaj ni bilo. Posledično se zgodi beg možganov. Najboljši ljudje sledijo področjem, kjer imajo zelo dobre razmere za delo. Posledično je cilj, da so rezultati in dobiček dosegljivi takoj. Ne čez 5 let, ne čez 10 let. In seveda posledično pride do visoke fragmentacije raziskovanja, do izjemno visoke specializacije in posledično danes postane nerazumljiva in v očeh javnosti potencijalno nevarna. In vprašam vas, ali imate tak občutek? Upam, da ne. Ampak bojim pa se, da ga imate. Ali lahko holistična oziroma multidisciplinarna znanost to spremeni? Da. Če ima taka znanost in raziskave za cilj trajnosti razvoj, če zna biti odgovorna, če razume osnovne zakonitosti v naravi in družbi, če je cilj sodelovanje, če poskuša biti usmerjena dolgoročno in se odrekati kratkoročnim profitom, če vzgaja vrednote, če je pripravljena narediti nov sistem vrednot, potem je to znanost, ki deluje v dobro ljudi. Zato vam sporočam,
da pravi raziskovalci in pravi znanstveniki vemo, kakšna mora biti prava znanost. In zato lahko na vprašanje, ali znanosti še verjamemo, odgovorim, verjemite nam, vemo, kaj delamo, smo odgovorni, vendar smo premalo kritični, premalo pred javnosti povemo, da se zavedamo vseh pasti, ki so pred nami. In prav zaradi tega sem se odločil, da vam danes te pasti predstavim. Jih poznamo, žal pa se jim vedno niti ne znamo, niti ne moremo izogniti. Hvala lepa.